Posebej med nami prisrčno pozdravljam ministra, doktorja ministra za šolstvo in šport Republike Slovenije, doktorja Igorja Lukšiča. Pozdravljam tudi predstojnico Zavoda za šolstvo organizacijske enote Slovenj Gradec, gospo Nevenko Štraser. Pozdravljam vse, ki ste sodelovali pri tako zahtevnem projektu, kot je bil projekt obnove osnovne šole Mežica. Danes vam jo s ponosom predstavljamo. 1926. leta je bila zgrajena in kot so dekleta povedala, je bila takrat, zapisano je bilo prav gotovo, najlepša, največja, najmodernejša šolska stavba na Koroškem in med najlepšimi v Sloveniji. Prav je, da se danes spomnimo naših prednikov, krajanov Mežice, ki so zbrani ob učitelju, zavednemu Slovencu, Vinku Medendorferju, uspeli pri takrat angleškemu vodstvu mežiškega rudnika doseči, da je namenil del velikega dobička, ki ga je takrat rudnik prinašal za izgradnjo nove narodne in meščanske šole v Mežici. S presežniki je bila že takrat okrašena, saj so jo zgradili v kratkem enem letu. Dela so se začela jeseni 1925 in so se končala jeseni v teh dneh 1926. leta. V septembrskih, pozno septembrskih in začetnih oktobrskih dneh je šola prvič sprijela vrišč učenk in učencev meščanske narodne šole in pol leta kasneje še varovance otroškega vrtca v Mežici. Ponosni smo na to obdobje in z veseljem se oziramo nazaj in podajamo roko preteklosti. Veliko truda, ustrajnosti in volje vseh je bilo potrebno, da je bila šola zgrajena. Kljub vsem presežnikom svoji lepoti in mogočnosti je bila otvoritev opravljena skoraj popolnoma neopaženo zaradi sporov, ker so bila sredstva namenjena za gradnjo te šole precej presežena. Danes je Mežica, krajani Mežice, ponovno pokazala, da lahko dosežemo in končamo tako pomembno delo, kot je bilo opravljeno v zadnjih treh letih skupaj. Z voljo, z željo, srčno željo vseh občine in šole, vseh krajanov Mežice. S pomočjo države, s pomočjo ministrstva za šolstvo in šport, s pomočjo vseh vas, ki ste pomagali pri obnovi te šole in ne nazadnje, tudi z veliko strpnostjo, z veliko požrtvovalnostjo vseh mojih sodelavcev, ki so v treh letih obnove, kljub temu, da je bila šola gradbišče, z veliko volje in optimizma zagotovili, da je pouk potekal nemoteno od prvega do zadnjega dneva, kar mislim, da je bilo zelo pomembno in velik dosežek za našo šolo.